grem jaz malo Fortnite igrat, še eno stvar, kar hočem, je snajper, kam streljata ljudi. Tako da v Fortniteu snajpanje je super, je res? Ha? Najboljši snajper so bolj švoh naredil. Zakaj ne grem jaz te Fortnite igrat? O moj bog, imam pa nov skin, o moj bog, ja. Ja, samo da imam nov skin, poglej kako se sveti. Kdaj bo pa sezone konc? Kdo kje ve? Bo 4. junija, ali da vem, kdaj moram spet zapravljati denar za to igrico. Prvo zamenimo skin, moramo zgledati kukor ta pravi snajper. Ta pravi snajper. Snajperist, ostrostrelec, mater. Po moje, da ostrostrelec smo ponovač Ladogor, da laži vid. Kle neč ne zgleda kukor ostrostrelec. Mislim, ta črna mamba kar zgleda kaj en ostrostrelec. A na hrbni krap ostrostrelec, ponovat ne, to ga samo od pri streljanju. Ali zgleda kot pravi nevarni ostrostrelec? Pripravljen za namodno pisto, ker to je Fortnite. Uporabite kodo Nick Vuga v item shopu, jaz dobim en mehen del od vaših nakupov. Hvala lepa, legende ste. Vadi, tako je, močneje, zdaj pa še z drugo roko. Ne mor sam z eno roko delati, alo. Koliko imaš ti 100 ponovitevke, alo, drugo roko. Ej, ti si preveč pri workouta vzela, tole ni normalno, veš, ker malo meša jih zato. Jaz grem raj stran v te množice, men, so malo čudni. Poglej, kako je ena divjat. Neki se streljajo, tepejo. A se da one lokalne challenge izklopati? No, glih, ker so zginjala, ampak se jih da ponavar bolj izklopati. Živjo, prijatelj, kam greva? Kam greš ti, kam grem jaz, kam greva midva? Grem jaz tukaj, prav. Zanimiva ustanova. Ej, experience, to, levele, hvala, sam to rabim. Jaz te igrice že 2 tedna nisem igral. O, to ne šlo dobro. To ne bilo dobro. Tudi v modernih časih ima sam vrata, ki zgledajo bolj moderno, čist nič več privatnosti. Super. Ne veselim se. Kje je poba? Tukaj not. Tukaj not je. Aha. A sem ga kaj? Ne, ga nisem. Čišim ga, samo ne vidim, to je čudno. Kje ti čiš, kje se skrivaš? Marjan, kje se? Marjan. Daj ti jih bot, no. Daj, neški. A kje kle je noter? Nehaj! Not pet. Pet not! Vrede sem. O moj bog, kako sem lep. Živja, samo noter grem. Ja, a zgledam prav, hvala, vem. Isti luk mava. Olej, level 51. O, rem lahko nazaj. Živja. Ne, pet nazaj. Ne. Pet. No, zgledam moderno. A ni bil klenč luk? Wow. Iz enega WC v drugega, hvala. Workout room, ojga. Pa kva je ta zvok skos, aj, ja? Oj, to ni bilo prej, kle. Kva so ti zvoki? Aja, ne moram čez vrata, jih bom pa odprl. Zastopiš. Sodobni problemi, rabijo sodobne, ja, besede. A, to pa kar traja. Boge moje pesti. Aha. Nač, sem to spol... Nač nisem dobil. Lej ga! Lega. Uhoho! Pa sem vedel, da sem enega skos slišil, mrš! What the fuck, model se igra v C-side z mano. Jaz sem mislim, imam pa privide, klej, prisluhe. Oh, shit. Kaj se tukaj dogaja? Zakaj človek? Zakaj se to počenjal? A lahko le se usedem? Ne moram. TV, ki dela? Ej, to ima pa kar domet. Ah, simulator hoje 2.0, spet smo nazaj. Kva pa je to, kle? Vojna, stari, ja to lahko sprožam nekak. A? Disarm. A ja, jaz sem jih hotel armat. Ja, pa pa dej še te disarmi. Jej, misije delam, koliko sem jaz dober. Ne, jaz nisem okoli hotel zmagati v tej igrici, jaz hočem sam misije delati. To je tako, oh my god, najbolj. Jaz imam feeling kukor, da ne vem kva delam. A to je dober avto, tak bolj kompakten, ampak malo bolj športen tudi zgleda. Sam moram prekompakten, kaj se je od zadi zgodil? Kada ga en sam not porinil, pa se je skrčil. O, izkušnje vidim, experience, rabim, zeleno sveti. Ej, klen grodil. Hvala. O, človek. Lej ga, ste ga videli? Plavuje, nič več. Kaj si pa imel? A imel snajperko! Yes, yes! Dej mi snajperko! A, to bom tudi. Dan, dej mi to. Ta imel pa velik zveri. Ej! Kaj je to klep od voda? Prav, pa pa nič. Da vidimo. No! V glavo je še kar močna snajperka. Dokle je strelil? O! Okej.
Daj ga! Ne! Uuu, daj da biko ne uporabam, to je dobro. Pomislio da sam tam, ali deko je, ali kva je to? Lekaj ga strela, ček. Daj ga! Dobar je, neki smo ga, po stopama. Pokaži se mi. Da gremo van. Kva? Zdaj še takle, ne, da smo moram ven. Kje je? Ne, jaz sem bedak, v paniki, kaj jaz delam z življenjem? Ok, brej, deset. Tu bi lahko bolj reagiral, jaz rečem, tako bolj bi bilo. Pomeri se, terapevta rabiš, resno. Mi plešemo, ti nastreljaš, ja, bolj zanga, da se umaknu. Kam se je skril? Kje si skril? Kam je šel? Daj ga. Kaj bi že stran od mene? Daj, kako bova zavzela svet? Sam kako ta rap čuden miga, ej. What the fuck, model ga skejta po zraku. Fizika ne obstaja, jaz rečem. Ta igr se je tako fake. A, to bo tako slabo. Do se kle strele? Aha. Enega smo. Ne! What the fuck je bil to? Jaz sem ko slab. Ker gradit začnem vmes, pa ne vem kva vse. Ampak važem, da se leva lapam. Lepo, igrca. Lepo. Sam enega pa sem nas tega, pum je bilo. Akcija, reakcija. Kje sem jaz to skočil? O, moj bog, sem jaz lep. Jaz vedno po dveh tednih prijem nazaj, pa upam, pa gledam. Čak, kako je še kar nisem to prv? Kva se kle dogaja? Česta, klej ga. Skrinica. Enega čujem. Klej ga! Au, moja roka. Jaz njega za 20, on mene za 70. Namaste. Lej, kaj sem se bolil. Lej to. To je monster, ali? Lej, kva ga dansa, dej, zadansajva skupaj, lej, jaz sem. Kaj so tukaj tri vprašaji? Raziščimo. Jaz bi lahko celo ma... Stari, sezona se bo kmalo končala, jaz še cele mape nisem odkril. Vse ne vem, kdaj se je sezona res končala, kaj... zato sem vprašal na začetku videa, kaj ne vem. Čivjo! A nas je velik! Super, zabavno bo. Jaz grem pa kle za to, kaj experience gledam. Ne, to je tako slabo. A sem jaz že mrtv? Mrtv sem! Daj mi orože. Ne! Za mano je še eden. Mir mi daj. Mir! Kako sem bon? Jaz sem dobil 17.000 pik, pa sem... Igram rundo 1 sekunda, vse pike dobeš, ne skrbet. Moje srce ne prenese toliko akcije, no dej. Vsi ste nižji od mene. Kam letemo? A vi tam gor letete na žarjave? V redu, jaz pa... Kaj je kleva? Nofta? Nofta? Nafta? Nofta? Kak je lepa soba, lej za umetnost, imamo rosce. A to kaj predvaja se? Fake. O moj bog, lej kaj vidim. Izkušnje. Jaz nočem igrce igrat, sam level up hočem. Ne, zginjajo. Pike, ne zginj. Hvala. Ne, ena je zginjala. Walking simulator. Ne bom ladje vzel, pa sem velika tarča. Ej, lej čak, dejde do novo območje. Novo območje. A ga že? Jej. Še več pik. V želenu moraš iti sam gor. Sam gor. Tudi če je klan zdole, greš ti gor. Kje pa je? O, jaz sem zafrknil. Zafrknil. Na kva se klen? V docat. Pa daj, no. Sem po... Oj. Jaz bom šel na bencinsko, kle je najbolj varen, pa še cene so ni... A nijem benga tukaj? Bom jaz. Boj, baj, teba luk to do... Sad to... Kje? Ono lega. Jaz se ne grek, jaz sem budala. Kaj z bombe mečem? A sem jaz v bonga? En za mano pleše v mojem kadru, si vidim v tebe, zakaj kaže svojo rit, zakaj jaz toliko veli govorim? Zakaj je toliko vprašan? Madonna si nabit! Tvoja mačja glava. Glih pro, ki sem ga pogledal, se je postavil.
A kdo sploh sledi temu, kaj jaz govorim? To mene zanima. Gremo na Slane. Ne, ne gremo, gremo na Pleasant Park, pardon. A grite vi tudi v park? Grem sem. Jaz grem sem. Jaz grem sem. Ne! Težko je, kaj bi tok blisej. Ni! Tan, tan, tan. Medved, to je preveč sreče. Pod mano. Jaz sem slep. Mogoče je pa to krivo. Klele je varno, Marela, ja. Kuži to uporabljaš, če desen klik, lev je pa da, aha. Oh my bog, veličen experience, ja. Ljudje se neki strelajo med sabo. Helikopter je! Oh, letem. Ninja, ninja, ninja ne dela, kogo? Jaz imam dosti igrce, veš, jaz ne znam. Hvala lepa ste gledali ta video, sem se pa levala po, ne. Pritisnite like, naročite, sem se vidimo drugič, aj čau.